danas smo ljudje nekako vrlo negotove. Imamo občutek, da nimamo časa, da imamo premalo materialnih stvari. Vse to nas nekako bega, vznemirja in morda je naša življenjska pot takšna, da smo danes tukaj, jutri smo tam, negotove, da bi vsem tem vsakodnevnem življenju poskušali predvsem iskati tisto pravo središče, če lahko tako rečem, jedro, kjer se bomo mirili, kjer bomo spoznali, kaj je pravi zaklad našega življenja, ki je naša prava sreča. In gotovo, da je to v Jezusu Kristusu. On nam je svojo smrtjo, vstajenjem dal ta veliki zaklad. To je sveta Evharistija, s katero je povezan tako zakrament sprave, spravi svete spovedi, kako vse ostalo. In če človek nekako ravno tukaj želi imeti svoj smisel življenja in je tisti, ki bo pristopil v spovedi, ki bo šel s čistim srcem ko hajilo, ki bo nazoč pri maši notri skupnosti, ki bo rad molil, prebiral Božjo besedo, potem nekako vse ne čutiš veselje, srečo, kljub vsemu, kar se okrog nas dogaja, kljub vse negotovosti, raztresenosti in žalosti. Zato želim, da bi to veselje in radost, ki nam ga je zapustil Kristus, osvojili in ga ohranili v svojem srcu in da bili zvesti skupnosti in živeli znotraj skupnosti.